Vamos ganhar para o horror. Jaz sem Lučkar. Pozvani v prvem videu na mojem kanalu. Za vse, ko me ne poznate, sem Beno Kunst. Treniram gimnastiko. Sem iz okolice Brežic. Če ne vete, kje je to, tukaj imate sliko. Star sem 18 let. Hodim na ekonomsko in trgovsko šolo Brežice, na predšolsko vzgojo. Z bratom imamo YouTube kanal Kunst Bros, tako da lahko se naročite na onem kanalu tudi. To je tega, se lahko še nekaj naročite. Zakaj sem si naredil YouTube kanal? Sam. Je pa zato, ker... Hoče mene v videu imeti. Pa v bistvu zato, ker za Alien rad snemam, ampak bi v bistvu rad tudi sam snemal. Jaz imam drugačne ideje kot Ali in... Ega, pa kam biš ti da umira? Jaz sem brat od Nine in Beno je zelo dober. Fante do Nine. Kaj sem jaz Nini? Fant! S frizarjem moram. Probam narediti tak, da ne bojo dolgočasni videi. In zato bojo po mojem malo krajši. Ne bojo on 10-minutni videi. Pa zato bom jaz noter. Ja, kaj? Zato mi je smotr, da bo bolje. Absolutno, da ne. Če še kaj vas zanima o meni, napišite pod komentar. Ne pozabite me followat na Instagramu, pa na Snapchatu me dodati. Za kaj pa ne? Donut. Donut. Sam en teden pustim čole, pa imajo pa leta kakšne. En teden? Tukaj so že od poletja. Prejšnjega. Ja. Mi smo zdaj na poti do gor. Jaz drugače nisem bil na pohori. Mi smo bili malo na popoldanski rekreaciji. To je samo tako prepoznan video, da vete za mene. V bistvu tisti, ko gledate Kunst Bros kanal, me v bistvu poznate. Samo za te nove, če je kdo nov, se me zdaj spoznali. Tukaj so moje socialne omrežje. Vi kar dodajte, pa vprašajte me, kar hočete. Pa lahko mi napišite kakve ideje za videe pa to, ker če kdaj nimam ideje za snemat, velikokrat uporabim idejo od vas. Ko mi napišete. To je to. Kaj pa ne, tukaj govorim, tam gym out, tukaj pa... Pa reč. Out gym. Ne pozabite se naročiti, se vidimo v naslednjem. Thank you.